Prijatelji, Bog daj sreče, zdravja, ljubezni, pa ogromno zavedanje. Dejstvo je, da smo mi veliko krat, oziroma v procentih največkrat slabe volje zato, ker hočemo spremeniti nekaj, na kar nimamo vpliva. Če mi imamo na nekaj vpliv in tega ne spremenimo, mi čutimo v sebi, jo, nekaj bi mogel drugače narediti, pa pol pride čas, ko to tudi naredimo. Kaj se pa tiče stvari, na katere mi nimamo vpliva, pa mi ne moremo, joj, nekaj bi mogel drugače narediti, ne moremo, ampak nas žre, tako dolgo, dokler ne ugotovimo, da nič drugega ne moremo narediti, kot to, kar lahko naredimo. Ampak nič zvezi s tistim, ampak zvezi s sabo. Vse vam bo vse jasno. Poglejte video do konca. Na naših postavitvah družine dosti krat začnemo z meditacijo. Zato, da ohladimo um, da ne več razmišljamo o tem, kaj je prav, pa kaj ni prav, ampak da ga probamo odpreti, ohladiti um, segreti srce, da poslušamo, kaj srce govori. In mi ne razmišljamo o tem, ali ima prav srce, ali nima prav. Mi samo dovolimo, da se srce izrazi. In potem mi peljemo postavitev v smeri, da človek začuti tisto, kar ga teži, bodi si pritisk tu, ali ne more govoriti, ali mu gre na bruhanje, ali čuti ogromno jeze, ga peljemo v tisto čustvo in ker je odprt um, on ne razmišlja o tem, ali je to prav, ali ni prav. Možgani ne vejo, ali je to resnično, ali ni resnično, oziroma ali se to dejansko dogaja, ali se ne dogaja, ker dosti krat, vedno je tak, ko nekdo stoji, pa dva človeka igrata njegove starše, jaz rečem, vidiš v njihovih očeh tvoje starše, vsak reče ja. To pomeni, da možgani ne znajo ločiti, kaj je prav, pa kaj ni prav, je res ali ni res, ampak možgani dovolijo, da srce začuti. In če jaz rečem, to je tvoja mama, to je tvoj oče, zaradi meditacije ima odprti um, oni zaupajo in verjamejo, da je to res. Ampak moja naloga kot koordinatora je ta, da peljem ljudi v bolečino, da jim v bolečini pokažem, da nič ni hudega, če te boli, da nič ni hudega, če mamo pošleš kurac, če fotro rečeš jebi se, če rečeš na gnusite se mi, sploh, če so bili otroci zlorabljeni, če so jih starši pretepali, če jih niso poslušali, če jih niso upoštevali, če so jih silili v nekaj, kar si otroci ne želijo. Jaz vem, da na mentalni ravni, kaj se tiče možganov oziroma našega razmišljanja, bi dosti krat rekli, ja, starši vejo, kaj je prav, otroci ne vejo. Res je, ampak vseeno ta dejanja staršev na otroku pustijo posledice in kaj se to kasneje pokaže kot v odrasli dobi tega otroka oziroma tega človeka pa je, da se dokazuje nekomu, da je naiven, nima moči, da slepo sledi, brez da bi razmišljal svojo glavo, ne uporablja svoje glave, sploh ne ve, kaj čuti, ne vidi realne slike, to je vse zaradi tega, ker on je nekaj čuto, starši so mu govorili nekaj drugega in on si je mogel v glavi interpretirati, kaj ta bolečina pomeni. Na postavitvah družine pa mi odpremo um, da več nima interpretacije, in mu damo bolečino v možgane in ko je njemu najhuje, jaz vedno rečem, obrni se k Bogu, damo ljubezen, damo razumevanje. Postavljamo vprašanje v tistem stanju, kjer njemu postane jasno, fak, samo jaz res se ne rabim dokazovati staršev, fak, jaz sem ja odrasli, jaz ne rabim več tega delati, kaj sem delal kot otrok, ker znam za sebe sam poskrbeti, zavedam se, to je tako pomembno, dragi prijatelji, da so drugačni časi in programi, ki so preživeli v, ne vem, v vojnem stanju, ki so preživeli v socializmu, danes ne preživijo tukaj pri nas v zahodnem svetu, kjer je v narekovajih mir. Danes so drugačni čas in moramo uporabljati drugačno razmišljanje. Isto kot na telefonu, tehnologija gre naprej in mi moramo posodabljati programsko opremo, če hočemo slediti napredko, isto je z nami. No in da se vrnem, na koncu vedno damo to zavedanje, zavest in potem ta bolečina naenkrat dobi drugi prizvok v možganih in človek se več ne boji bolečine, ni ga več strah nekomu povedati resnice, kar on čuti in če se nekdo ob tem slabo počuti, recimo njegova mama ali pa njegov oče, njegov partner, njegov prijatelj, njegov kaj pa jaz vem kdo, on ve, on jaz, ker jaz imam to izkušnjo, jaz se spomnim, ko se mama drla na mene, pa sem jo gledal v oči, nič nisem mogel reči. Na koncu pa sem samo rekel, ti je zdaj lažje, pa me so to gledalo, kaj? In meni je bilo vseeno, če se ona zaradi tega slabo počutila, vseeno mi je bilo, ker to je njeno. Ona je svojo jezo stresala na mene, jaz sem pa rekel, jaz pa tega ne bom jaz tega sprejemal, ker to je tvoja jeza, nimam jaz s tem nič, ker jaz nisem nič naredil, vse sem naredil, kaj sem se dogovorila
In samo zato, ker nisem dal krožnika tja, ampak sem ga še pustil tam, ga nisem takoj obrisal, si ti ponorela. Pa to ni normalno, to meni takrat ni bilo normalno in sem bil tiho. In na koncu sem rekel, ti je zdaj lažje in takrat se ona sesula. In jaz nisem imel slabe vesti, da sem jo gledal, kako je nemočna. Nisem imel slabe vesti, ko sem jo gledal, kako je ona jezna, ker sem se zavedal na neki ravni, ne vem kjeri, da je to njeno. Moje pa je bilo, jaz tega ne rabim sprejeti. To pa je zaradi tega, evo, zdaj mi hoje naprej. Ko sem jaz začel delati na sebi, sem prebral od Bude neko zgodbico, ko je nekoga vprašal, rekel, če tebi nekdo prinese darilo. Pa mu ti rečeš, hvala, ne bom ga imel, ne bom ga sprejel. Čigavo je potem to darilo? Je to tvoje darilo ali potem to njegovo darilo? Je on ga dobi nazaj, torej njegovo. No in isto je z jezo, isto je z izkoriščanjem, isto je z manipuliranjem. In če jaz tega ne sprejmem, je to njegovo. In vso pravico imam, da je to njegovo. Jaz vso pravico imam, da je to njegovo. Vso pravico imam ne sprejeti darila nekoga drugega. Pika. Čeprav so nas učili, da če ti nekaj da, ne rabimo vsega sprejeti, ne rabimo vseh informacij sprejeti, ne rabimo vseh travm nositi, ne rabimo vseh nekih prepričanjih, ki nas peljejo v negativno vedenje prevzeti. Ne rabimo. Mi lahko prevzamemo kaj druga, če želimo. No. No in potem, ja, to, na postavitvi potem ljudje ugotovijo, da ne rabijo ugajati staršem, ne rabijo, lahko si dajo piercing skozi oko noter, če to njihovim staršem ni všeč, to nima veze z njimi, njim ni to všeč, ne meni. Jaz zdaj ne napeljujem na to, da zdaj delate kaj čete, zato ker na drugi strani pa obstaja vest, ki vam ne bo dovolila, da boste zdaj vi kar, Zdaj mi hodijo te domači izrazi po glavi, da bi samo klatal vse pred sabo, pa frezal, pa trr, samo vse porezal. Ne, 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 ne gre to tako. Jaz vam govorim, da če vi čutite v sebi, da želite nekaj narediti, kar je dobro za vas, pa dobro za ljudi, ampak vaši starši tega ne razumejo, naredite vseeno to. Ker zdaj mi je ravno Kaja razlagala, da neko knjigo bere, kjer se je otrok počutil, ko je svojim staršem govoril o nekih stvareh, ki jih je on videl, njegovi starši pa ne, je rekel, to je enako, kot da bi orel, ptič, s jajcem govoril, kako je fajn, ko se poženeš iz gore in jadraš. Jajce v svojem razmišljanju razmišlja, fakt, da če bom jaz iz gore šel dol, pa padem, se bom razbil. Ne, pa razmišlja toliko naprej, da bi razumel, a pa da bi gledalo okrog sebe, kaj se zgodi, ko se v jajci razvije ptič, pa potem se ptič razvije velikega ptiča, pa se nauči leteti, pa potem zna leteti. Če bi razmišljal to, bi jajce reklo, ja, jaz tudi komaj čakam, da se to meni zgodi. Ampak, ker je jajce ujeto v svoje razmišljanje, je ujeto v lupino, kako dobro, razmišlja samo na to, jo, kaj se mi lahko ta trenutek zgodi. Vse, če jaz nekomu govorim, veš, možno je, da si srečen, možno je, da imaš idealnega partnera, možno je, da si miren, radosen, to še ne pomeni, da mora zdaj biti ta trenutek takoj, ampak obstaja pot oziroma cilj, ti pa si izbereš pot, po kateri greš, da prideš do tega. In recimo, če berete knjige, poslušate posnetke, jaz ne govorim, da to ta trenutek more biti, ker če ni, je slabo. Tudi pri meni ni, definitivno. Tudi jaz imam še vedno cilje, pa želje, pa nekam, kam želim iti, pa spremeniti svoje vedenje, pa delovanje. Ampak vem pa, da obstaja nekaj več, kot je ta trenutek. Da obstaja nekaj več, kot pa to, kar jaz vem. In zato je dobro priti na postavitev, ker odpremo um. Srce ima svojo inteligenco. Če vas zanima več o srčni inteligenci, cena za novo staro življenje. V tej knjigi je opisano po mojih par strani samo o srčni inteligenci. To je inteligenca, v kateri smo vsi povezani. Ker na eni ravni srčne inteligence nam je vsem vse jasno. Ne ubijaj, mi ne rabimo zakona oziroma prepovedi, ne smeš ubijati, ker to nam srčna inteligenca pove. Ne manipuliraj, ne zlorabljaj narave, ne zlorabljaj ljudi, ne zlorabljaj svojega zdravja, ne zlorabljaj časa, ne zlorabljaj energije. To nam je v srčni inteligenci vse jasno. Tukaj pa nam ni toliko jasno, zato ker, ja, glej, zdaj bom jaz, moja želja je, da imam večjo televizijo, zdaj pa še delo več ur, pa nočne, pa zlorabljam čas, zlorabljam energijo, zlorabljam zdravje, zlorabljam svoje telo, zlorabljam svojo družino, ker si ne vzamem časa za njih, ker jaz hočem imeti televizijo. In v naši glavi mi lahko sami sebe prepričamo v marsika, ampak na srčni strani, na srčni inteligenci, ko zboli človek, pa gre v bolnico, ali pa ko mu kdo omre na pogrebo, tam vsi vse razumemo. V bolnicah, ko se ljudje pogovarjajo, vsi vse razumejo na srčni inteligenci, ker ne razmišljajo samo z glavo, kaj vse bomo, pa kaj je prav, pa kaj ni prav, ampak kaj je resnično in kaj ni resnično.
Dobro, se spomnim, kam sem zdaj zabredel, gremo zdaj na začetek, na meditacijo. Na začetku meditacije, na postavitvi, zdaj sem rabo 10 minut, da prijem do bistva, se to ne moreš verjeti, ampak super je tako. Na začetku, pri meditaciji jaz veliko krat rečem, oziroma zmeraj rečem, zdaj pa damo pozornost na dihanje. In ko mi damo pozornost na dihanje, kaj se zgodi? Začnemo ga kontrolirati. Jaz še nisem srečal človeka, vem, da to obstaja, ampak mogoče, če bom kdaj imel željo po tem, mogoče še nisem na taki stopnji, da bi mi to bilo pomembno, da bi mi bila to želja. Če bom kdaj imel željo po tem, verjamem, da se da to natrenirati, da lahko samo opazuješ dihanje, telo pa samo diha. Zdaj na tej stopnji, kjer pa sem, ker sem še zelo mlad, pa sem še zelo v fizičnem svetu. Pa ko dam jaz pozornost na dihanje, to pomeni, da probam ozavestiti, kako moje dihanje poteka, ga začnem naenkrat kontrolirati. Torej začnem ga podaljševati, pa poglabljati. Fokus dam na vdih, na izdih, probam razmišljati, katera energija gre ven, katera energija gre noter. In če začnem razmišljati o, kaj pa jaz vem, o čem, kaj še taki proces o hoji. Tudi ne več hodim kar tako, kako mi telo samo hodi zaradi mojih vzorcev pa navad iz preteklosti, ampak probam pravilno hoditi, prav mišice stiskati, se gledati, videti, če mi kjer rama visi na kjer stran z rokami, začnem enako delati z nogami. In je to zelo zanimiva stvar, da ko mi damo na te telesne funkcije, ki jih opravlja naše telo, ko mi damo pozornost na to, začnemo kontrolirati. Na drugi strani pa jaz lahko gledam srno, kako tam gluda neko lubje, pa lahko samo opazujem, brez da razmišljam, da moram jaz karkoli vzeti vajeti v svoje roke. Ko opazujem svoj dih, ker avtomatsko začnem dih kontrolirati, ko pa gledam srno, pa ne morem kontrolirati. Kaj ni to zanimivo? In neki epilog iz tega vidika oziroma spoznanja je, da bližje kot je tebi, večjo imaš kontrolo. Dlje ko je od tebe, manjšo imaš kontrolo. In če se mi tega zavedamo, dragi prijatelji, jaz lahko rečem, prokleta srna, pizda ti materna. Ampak pol lahko začnem razmišljati, pa zakaj bi zdaj grdo razmišljal o srni, če pa ona tam samo je, pa samo je, čakaj malo. To pomeni, da je z mano nekaj narobe, ker jaz lahko gledam iste jabke. Pa če sem dobre volje, začnem žonglirati, jabke, koliko ste dobre, pa jih jem. Ko so slabe volje, pa pogledam jabke, pa si mislim, pa daj, ti imate, pa še kaj še do te jabke moram tu gledati. Samo mi mušice hodi not, pa gnije, pa brez veze vse skupaj. In potem lahko človek iz tega ugotovi, na kaj ima vpliv in na kaj nima vpliv. Nima vpliva jaz na jabke. Razen, da prestavim svojo roko do jabke, jo primem, pa odprem usta, torej imam kontrolo nad sabo, vgriznem, pa začnem jesti, pa prežvečiti, pa pogoltniti. Isto, dragi prijatelji, končno zdaj prišel do pointa tega videa v 13. minuti, kako je meni to zanimivo, ta proces snemanja. Isto je v odnosih, dragi prijatelji, ko sem vam prej govoril, kako mi je bilo vseeno, kaj si mama misli. Ker meni je bilo pomembno, kaj pa jaz čutim. Ko meni nekdo kritizira, meni vseeno, kaj on govori, ampak kaj jaz čutim. In če jaz čutim nelagodje, se začnem spraševati, zakaj jaz čutim nelagodje. Kaj ima on prav? Je to, kaj je zapisano, res? Potem pogledam svoje dejanja, svoje občutke glede mojih dejanj. Če kdo komentira moj zapis, grem gledat gor zapis, je to res, kaj on piše? In potem vidim, da to ni res, da se to ne sklada z mano, dovolim, da je to njegovo in mene boli džoko. In kaj je moja naloga? Da probam spustiti. Nimam vpliva na to, Matjaž, nimaš vpliva na to, škoda energije, škoda časa. Na postavitvah družine, ko ljudje igrajo višji red Boga, izvor, znanje, vesolje, kakorkoli pač temu rečete, Buda, Mohamed, kaj te jaz vem kaj. Dostikrat rečem, temu Bogu gori rečem, ali tebe ta človek tu spodaj sploh vidi, ker dostikrat ljudje gledajo, pa ne vidijo, poslušajo, pa ne čujejo, jejo, pa sploh ne okusijo, so v nekem, v gozdu, pa sploh ne opazijo, kakšne arome se tam razvijajo, oziroma kakšne arome tam obstajajo. In rečem temu Bogu, ali te on vidi, ali te ne vidi. Pa Bog reče, ja, na pol me vidi, ali pa ne me vidi. In vedno rečem temu Bogu, oziroma tej osebi, ki igra Boga, zapomni si to za večne čase. Če te drugi človek na drugi strani ne posluša, ne zapravlja energije pa časa, ne pričakuj, da ti bo odgovoril, ne pričakuj, da te bo razumel, ker te ne čuje. On te niti ne vidi, kaj šele, da bi te čul.
In potem mi naredimo proces, zaradi tega mi potem človeka peljemo v bolečino, v čustvo, ker ko je tebi najhuje, ko je človeku najhuje, kaj naredi? Gor gleda pa reče, prosim, pomagaj mi. In mi imamo to tega, katerega človek naravno gleda gor pa ga prosi, imamo v obliki osebe, v obliki Boga. In jaz takrat v najhujši bolečini rečem, poglej zdaj tja. In ko on tja pogleda, vidi luč na koncu tunela. V največji temi vidi svetlobo. In kaj bo naredil? Ja, valjda bo šel proti svetlobi. To je čisto naravni proces. Ne moreš ti ostati v temi ali pa iti nazaj od svetlobe. Razen, če te zanima, kaj je tam, ampak vseeno veš, da je tam svetloba in da je tam izhod. In potem greš proti svetlobi in ko si v hudi temi, pa greš proti svetlobi, pa iz vidika svetlobe pogledaš na svojo temo, vidiš, da sploh nič ni takega. Zakaj, dragi prijatelji? Ker se postaviš v vlogo svetlobe in tukaj se postaviš na tem mestu, tukaj imam jaz kontrolo, vpliv nad sabo, nad svojimi dejanji. Tisto, kaj se mi je pa tam dogajalo, pa je stran od mene in jaz ne morem vplivati na tisto, razen. To je isto, kot da če gledaš pretep nekje, pa ti tu stojiš, ti ne moreš nič narediti, razen če greš not. In potem greš not, samo veste kaj, dragi prijatelji, se zgodi na postaviti družine, to svečko, to luč neseš sabo. In ko luč neseš sabo v problem, je isto, kot da posnameš pretep in točno vidiš, kdo se s kom tepe, na kak način se kdo tepe. In če snemaš cel proces, točno vidiš, kje je vzrok, kaj je posledica, kaj se je dogajalo vmes, zakaj se je to dogajalo. In isto se dogaja nam, ko imaš ti zavedanje, pa neseš svoje zavedanje v problem, samo moraš vedeti, da imaš ti vpliv samo s svojim zavedanjem. Kaj jaz lahko, ne vem, jaz lahko roke premikam, jaz lahko besede izgovarjam, jaz lahko izražam čustva, še kaj lahko naredim, lahko kaj z rokami premaknem, naredim, ustvarim, nekaj lahko, vsega pa ne morem. In ko ti veš, kaj lahko, kaj pa ne, pogledaš problem in vidiš, recimo, da je bila tvoja babica posiljena. Tega je ogromno, ker so živele v času vojne. In ti vidiš, fuck, jaz pa nikoli nisem bila posiljena, ampak vseeno se mi seks grauža. Ravno zaradi te izkušnje, ker je babica njenih hčerki rekla, seks je nekaj najslabšega. Boj se, moški, ker so prasci in svinje, izkoristili te bodo. In če tebi nekdo nekaj govori, v srcu čutiš nekaj drugega, vse smo na začetku govorili o tem, kako se zdaj lepo dopolnjuje. Če tebi nekdo nekaj govori, srce začneš čutiti nekaj drugega, ti začneš iz te inteligence srčne iti v možgansko inteligenco, v pamet in začneš živeti iz razuma. Ti vidiš, da nekaj ni prav, pa nič ne narediš. Jaz človeku tam na postavitvi rečem, zaderi se, ne morem. Reči mami, rad te imam, ne morem. Pa kak ne moreš, če so samo tri besede, rad te imam. Reči jebi se, ne more reči, zaderi se, ne more. To je samo zato, ker ji um ne dovoli, ker če pa bi dal nekoga drugega tam, recimo nekoga, ki jo posilo, pa bi kričala, cvilila, ne vem kaj sebi delala in zato jo mi peljemo v tisto pozicijo noter, da pol to da ven, da pol lahko da to pri starših ven, da lahko da pred sabo ven in ko da to vse ven, ostane prostor, kamor lahko da notri razumevanje. To pomeni lahko da svečko. Jaz sem pa tisti koordinator, ki svečko svetim okoli pa govorim, vidiš, to se je dogajalo tvoji babici, to se ni dogajalo tebi. In tvoja babica je tvoji mami rekla, da so moški prasci in da seksa ti je slabo, zato ker boš izkoriščen, potem pa družba ne bo sprejela, ker če si posiljen, pomeni, da si nemočen, da si, kaj pa jaz vem, kaj so takrat se govorili. Je to. In potem, ker je bila tvoja mama prestrašena, je tudi tvoja mama strah svoje mame prenesla na tebe in tebe se danes seks grauža. Čeprav hrepeniš po seksu, ker se ti vidi, želi si moškega, živčna si, ko so moški zraven tebe, na živce ti grejo tak, da te kap. In dejstvo je, dragi prijatelji, če ti nekaj sovražiš, je to isto, kot si tega zelo želiš, je to isto, kot da to ljubiš. Ker energija med moškim in ženskom je pika. Zdaj pa, ali dam jaz tej energiji ime ljubezen, ali pa dam tej energiji ime sovraštvo. Isto je, če tebe nekaj moti, neizmerno moti, pomeni, da imaš neko povezavo s tem, ampak moti tvojo glavo, ne tvoje srce, ker če tebe ne bi motilo, bi se tvoje srce brez problema povezalo. Zdaj pa, ker tebe moti, tvoja glava tega ne dovoli, srce ti pritiska, moreš, od zunaj ti pritiska, moreš in potem samo to je treba zrihtati. In jaz sem tisti, ki za svečko hodim pa govorim, vidiš, to se je zgodilo tvoji babici, to se ni zgodilo tebi, to se niti ni tvoji mami zgodilo, ampak samo ta strah pa se prenaša iz roda v rod. In potem, ko ona to vidi, fuck, samo res, to ni moje, na to jaz nimam vpliva. In da to v stran,
Nekdo bi rekel, ja, Matjaž, ti učiš ljudi, kako naj dajo odgovornost stran. Kaj pa, če pa je res, mi moramo spoznati del sebe, ki ni odgovoren, pa kriv za čisto nič, ki samo opazuje. In tisti, ki opazuje, sami veste, če ima prijateljica težavo, pa vi samo opazujete, boste znali vse povedati, kaj je prav, pa kaj ni prav, pa kako naj deluje, pa kako naj ne deluje. Ko se pa vi znajdete v isti poziciji kot vaša prijateljica, čeprav ste ji prej delili ne vem kakšne vse na svete, tema. Nič ne moreš, isto je to. In ko spoznaš en del sebe, ki je opazovalec, ga uporabiš v najtežjih trenutkih življenja. To pomeni, ko doživiš bankrot, valjda je jeba, dal sem ga skozi in vem. Ko doživiš splav, dal sem ga skozi in vem. Ko doživiš izgubo vsega, dal sem skozi in vem. Ko doživiš bolezen, ko doživiš smrt, ko doživiš izgubo, dal sem vse to skozi in vem. Ampak veste kaj? Kadar sem jaz bil vpleten, to brez lučke je bilo zelo težko. Bi se najrajši ubil, spremenil nekaj, onega ubil, sistem zrušil, šel pa vzel graditno kocko pa jo fuknil v občino. Ne vem, kaj sebi naredil. Ko sem pa jaz spoznal, da imam jaz opazovalca v sebi, nekoga, ki samo opazuje, sem se pomaknil v eni situaciji, sem rekel, to ni moje, da pogledam. In ko sem to videl, aha, kaj lahko jaz v tej situaciji spremenim, če bi se to zgodilo mojemu sinu, mojemu prijatelju, kaj bi mu svetoval? To. Kaj naredim? Grem noter, naredim to. Z zavedanjem opazovalca. In to je point. In na postaviti družine, ko pride nekdo postavlja, da se njemu postavlja njegova družina, on opazuje. In takrat spozna vlogo opazovalca. In ko ima človek v izkušnji, ne samo v tem, da jaz zdaj tukaj govorim, ja, opazovalec je super vloga. Ko imaš ti izkušnjo, ker to lahko vam govorim 10 ur o vinu ali pa si nalijemo vsak pol litra, spijemo, pa ne rabimo se več nič meniti, smo že pela. In ko imaš ti izkušnjo opazovalca, tega dobiš na postavitvi družine, se vse spremeni, ker čisto vse začneš gledati skozi opazovalca in vidiš, tu imam vpliv, tu nimam vpliva, to lahko naredim, tega ne morem narediti. In tukaj, ko lahko narediš, zaupaš sebi. Tam, kjer ne moreš narediti, pa pač vse prepustiš Bogu. Boga pa tudi spoznaš na postavitvi družine in rečeš, ok, jaz ne morem moji mami pomagati, ker vse, kaj sem lahko naredil, sem naredil. Več kot to ne zmorem, oziroma ne znam, oziroma nočem v večini primerov, ker če rečeš, da ne zmoreš, je to tako vedno lahko. V Svetem pismu piše, da tudi so take skrajnosti ljubezni, da si pripravljen, ko te nekdo udari po desnem, nastavi še levo. Tako da se nekaj nauči, ampak spet živimo v fizičnem in duhovnem svetu, zato je treba najti ravnovesje, kar pač komu paše. So ljudje, ki so pripravljeni fizično povsem zanemariti, pa živeti povsem duhovno, Nelson Mandela recimo, in so ljudje, ki so pripravljeni samo fizično živeti, pa duhovno zanemariti. Eni in drugi trpijo na eni ali pa na drugi ravni, duhovni trpijo na fizični ravni, fizični trpijo na duhovni ravni, zato je treba najti neko ravnovesje in potem videti, ok, do sem lahko pomagam svoji partnerki, staršem, prijateljem, babici, ne vem komu še vse, od tu naprej pa ne morem. Takrat pa pač zaupaš in pustiš Bogu. Zakaj? Zaradi svojega ravnovesja. To ne pomeni, da njega nimaš rad, ampak pomeni, da imaš najprej sebe rad, imaš rad tisto, na kar imaš vpliv in se zavedaš, tukaj imam vpliv, tukaj pa je tvoje. Jaz poznam ljudi, katerih starši hočejo umreti, pa to se je meni dogajalo. Moja mati je hotela umreti, jaz pa sem vse naredil, da ona ne bi umrla. In kaj sem jaz naredil? Svoje življenje sem si bremzal, uničeval, nisem si dovolil nekih izkušenj, pa marsikaj bi lahko v življenju dosegel več, če se ne bi ukvarjal z nečim, na kar nisem imel vpliva. Zdaj, ko se pa ukvarjam na to, na kar imam vpliv, pa je tako lahko živeti. Ampak to ne pomeni, da se mi je življenje naenkrat, da je okrog mene vse lahko. Ne, samo jaz verjamem v svojo moč in ko je človek močen, recimo, če jaz lahko dvignem 100 kil na totem bendžu, pa nekdo, ki lahko dvigne samo 60, bo rekel, fuck, 100 kil je težkih. Jaz bom pa rekel, ja, vse 100 kil je težkih, samo jaz sem bolj močen in lahko dvignem 100 ali pa še več kil. Torej, ni point v kilah, ampak v moči in isto je pri tem. In vsega tega se učimo na postavitvah družine, na kaj imamo vpliv in na kaj nimamo vpliv. Vedno pa imamo vpliv, da na tisto, na kar nimamo vpliva, prepustimo Bogu, da zaupamo. Torej, ko nekdo trpi, jaz vem, če sem lahko jaz, bo tudi lahko on. Če pa ne bo, pa je pač to njegova usoda. Jaz ne morem pomagati. Važno pa je, da mi znamo sami sebe pomiriti. Si naredil vse, kar lahko, sem. Pika, to je to. Lahko narediš še kaj več, lahko samo nočem, ker bom potem začel trpeti na svoji fizični ravni, na svoji duhovni ravni, na psihični ravni.
Kaj bomo naredili? Pustili bomo Bogu. Me to pomiri? Ja. Če ta človek umre, te bo pomirila misel, da si pustil Bogu? Ja. Pika. Rešeno. In na to imamo vpliv, dragi prijatelji. Nimamo pa vpliva na nekaj, na kar nimamo vpliva. Lahko ga pa imamo, samo potem bomo mogli plačati ceno. Ker bližje kot je nam, več imamo vpliva, dlje kot je od nas, manj imamo vpliva. In bolj ko se mi nagibamo na eno ali pa na drugo stran, zgubljamo na drugi strani nekaj. Če mi pretiravamo z vloženo energijo, bomo zaspani, utrujeni, bomo zgubili zdravje. Če mi skrbimo samo za zdravje, pa samo za, bomo izgubili tisti napredek, ki more biti. In zato je treba nihati, simpatija, simpatija. Vse se vrti, cel cajt se vse vrti. In če mi hočemo najti ravnovesje, da smo samo na miru, ne gre. Status quo ne obstaja. Razen status quo ne obstaja status quo, vedno se nekaj dogaja. Naš svet se pa vrti, pa čekaj, ma, je treba delati, ma Adis Malar pesem, kjer govori, ti lahko pogledaš vesolje, pa se ti zdi, da vse pri miru sti, pa ne, vse pri miru stoji, ampak ne, skozi se nekaj premika, skozi se nekaj premika in važno je, da imamo mi, da ne, lahko gremo preveč v ekstrem, ampak pol moramo vedeti, če gremo jaz recimo pretiravati športu, moram vedeti, aha, naslednja dva dni po tem športu imam jaz čas za počitek, imam čas za to, za to, za to, torej lahko grem za to izkusiti, ok. Če pa jaz tega časa nimam za počitek, pa bi bilo neumno iti preko sebe tak fejs, da bi pol dva dni bil hin in potem bi mogel iti na šiht, mogel bi iti nekaj delati, in ne bi dobil več te energije nazaj in bi se potem to samo začelo stopnjevati, potem bi začeli že na psiho mi tučiti, potem bi se mi začelo sladko luštati, potem bi se mi začel alkohol luštati, potem bi se mi in potem gre samo dol. Če pa ti nihaš v ravnovesju, da ne preveč nihaš oziroma če že preveč nihaš, veš zakaj to delaš, pa si pripraviš teren, da lahko preveč zanihaš, recimo športniki, ko delajo priprave, oni vejo, zdaj imam priprave, nič druga ne bom delal. Priprave, masaža, hrana, spanje. Priprave, masaža, hrana, spanje. Pika. Nimajo zadnji še takrat, jaz začnemo pa bajto gradili, pa tam še bomo šli na vinograd, na trgato, pa to, pa on. Ne, nimajo oni tega v glavi, ampak točno vejo, kaj dela. In zato, dragi prijatelji, je zelo pomembno živeti v ravnovesju. Ni point, da živiš tako, čist malo, da se mijo, ker je nezanimivo. Ni point, da pretiravaš, ampak če že pretiravaš oziroma če že to delaš, da veš, zakaj to delaš. Vsega tega se lahko naučiš kot opazovalec, ko opazuješ samega sebe, opazuješ druge ljudi in če ti opazuješ, ti je jasno. Tega se pa naučiš na postavitvi. Vabljeni, dragi prijatelji, na postavitve družine www.makatino.com, pa grete tam na dogodki, izberete svoj kraj, pa boste dobili kje, v katerem kraju, oziroma naslov, pa datum, pa vse podrobnosti o tem dogodku. Drugače pa imamo vsak torek od 6. do 8. v Mariboru holistični center Moč srca na Vetrinski 12A, pa vsako soboto zjutraj od 9. pa do 1. isto Vetrinska 12A, holistični center Moč srca. Pišite mi na socialno mrežo na mail odloci.se@gmail.com, telefonsko imate na Makatino, pokličite me, javite se, da samo prijete in to je to. Ja, fajn je, res je fajn. In moj vpliv, dragi prijatelji, za vas je, da vam povem svoje izkušnje na svoj način, da vam dam izkušnjo postavitve družine, potem pa vi živite kak čete in znate, vse je na vas. Jaz sem samo tukaj, da vam pokažem, tukaj so vrata, na vas pa je, ali boste odprli, ali pa jih ne boste odprli. Jaz sem jih odprl in zelo, zelo, zelo zanimivo je, ker sem jih odprl nov svet, ampak v novem svetu je bilo še več vrat. In potem, ko jaz odpiram vrata, aha, tu je to, tu je to, tu je to. In ko ti veš, kje kaj je in kje kaj ni, pa ko ti veš, kaj ja, pa kaj ne, pa zakaj ja, pa zakaj ne, je tako lažje, tako viš, aha, zelena vrata pomeni to, rdeča pomeni to, rumena pomeni to, modra mi ne paše, razen takrat in takrat zelena mi paše vedno, rumena mi paše samo takrat, rdeča mi nikoli ne paše in samo pa se rdeči vrat odpira čez skozi isto. Formula je vedno ista, dragi prijatelji, samo treba je uporabljati in na vsaki stopni više zavedanja obstaja nova formula. In vedno bolj se jasni napis, vse je eno, vse eno. Lepo se imejte, dragi prijatelji, dovolj bo za danes. Adijo.